pravijo, da nad 1000 metrov greha ni. Mi pa pravimo, da je greh, če ne greš gor. Pa smo šli gor, v hribe. Tudi letos smo pokazali, da imamo Slovenci hribe v krvi. Za nami je še eno nepozabno poletje v hribih, kjer nismo nabirali samo dobrih izkušenj, ampak smo za dober namen pohodnike in obiskovalce spodbujali k odlaganju odpadnih pločevink v posebej označene zabojnike. In ker vsaka pločevinka šteje, smo skupaj zbrali skoraj 2 toni aluminija, ki bo predelan in preoblikovan v del nečesa večjega. 2 nova bivaka bosta postavljena v letu 2025 in tako nudila trajnostno zavetje ljubiteljem slovenskih gora. To pa še ni vse. Naša zgodba se nadaljuje. Pridruži se nam. Gremo v hribe. Projekt Pivovarne Laško.